Evo jo, točna kurca, bravo. Vedno. Kje pa je Anže? Ja, Anže, poslal sem ga tešt, ker ima po planu treninga zdaj še ene pol urce za odlaufati. No. Idealno. Potem bova pa midva v tem času skuhala eno super kosilo za vse tekače, ki se pripravljajo na pol maraton. Ampak jaz bom tudi kaj dobro, ne? Boš, pripravila bova z beljakovinami bogate vegi testenine s svežo solato. Zanje potrebujemo svedre iz čečerike, svedre iz rdeče leče, sol, veganski nadomestek za parmezan, vegansko kokosovo kremo, kumaro, češnjeve paradižnike in veganski nadomestek feta sira. Glede na to, da se pripravljamo na polmaraton, se pravi mečken tekmovalnosti, sem jaz razmišljala, da bi tudi midva tekmovala in sicer kdo bi hitreje in boljš pripravil tole jed. Mislim, jaz sem vedno za tekmovanje. Pripravi se na poraz. To bomo pa še videli. Tako, skupaj bova skuhala testenine, vmes pa pripravila vse ostalo. Si za? Jaz sem hodila. 3-4, daj, greva. Testenine kuhamo v vreli vodi približno 4 minute in jih odcedimo. Hana, s čim ti najbolj pogosto ljubiš zelenjavo? Z noškom ali z lupilcem? Kaj meni ti noški malo delajo težave. A, to pomeni, da boš danes mečkem bolj počasen. Bomo mi videli, kdo bo počasnela na konc. S čim pa vi najbolj pogosto ljubite zelenjavo? Z noškom ali z lupilcem? Napišite spodaj v YouTube komentarje, dodajte hashtag privolitev, subscribe-ite se in na koncu lahko dobite kako luštno nagrado. Kumaro operemo in olupimo, ter jo narežemo na kolobarje. Ej, a je treba tole kaj pokuhati, ali lahko kar srav poješ? A moraš običajno feto kaj pokuhati? Ne. No, pa tudi te ni treba. Na manjše kocke narežemo še veganski nadomestek feta sira in paradižnik. Testenine damo na krožnik in jim dodamo žličko veganske kokosove kreme, ter jih potresemo žličko veganskega nadomestka za parmezan. Kumare, paradižnik in veganski nadomestek sira pokapamo še z malo olivnega olja ter po želji še malo posolimo. Ok, tole zgleda njama. Edin nisva pa ugotovila, kako bomo zdaj določili, kdo je zmagal. Sem res, to sva pa čist pozabila definirati. Ja, kaj pa če oni odločijo? Ampak res, dajte vi spodaj v komentar napisati, katera jed se vam zdi, da je lepša, boljša, bolj dobra. Ja, ja. Ne? Najprej naj zmaga najboljši, ali kaj? V glavnem, zdaj veste, kaj narediti. Ker? Tokrat zmoremo! Jaz imam nož. Tako, jaz imam pečka. Ne? Ja. Ja. Ne smemo pa pozabiti. Aj, kaj, sem to je še ostalo. Sem, vem, I know, ampak sem pozabil. Mislim, naj zmaga najboljši. Ja. Zdaj je ta del, ne? Zdaj je ta del. Yes. Please, no.